Albert Cirk je bil rojen pred 130 leti v Svetem križu nad Trstom, kjer se z roba vasi razširja pogled na Tržaški zaliv. Ta pogled ga je zaznamoval za vse življenje. Za razstavo, ki jo odpiramo, smo izbrali in zbrali 71 umetnin iz njegovega bogatega, nekdaj več kot 700 del obsegajočega opusa. Danes jih poznamo le dobro polovico, zato želimo, da je razstava tudi priložnost za razširitev vedenja o njegovi obsežni slikarski zapuščini. Albert Cirk je bil predvsem zaljubljen v morje, v življenje in kot je povedal nekoč Milko Bambič, bil je velik otrok zlatega srca. Razstava je zelo kontemplativna, zato vas vabim na morje z Albertom Cirkom. Slikarja Alberta Cirka bi gotovo lahko označili z dvema besedama v hemingwayskem stilu. Človek in morje. To, kar se je Cirk naučil med študiji v Zavodu za lepe umetnosti v Cernissimi in Urbinu, je prenašal na učence v šolah od Trsta do Komna, od Slovenskih goric do Celja. Dovolite mi, da se zahvalim vsem vam, ki ste pomagali, da je danes razstava tukaj z nami. Vsem tistim, ki ste prispevali svoje umetnine, da jih lahko občudujemo tudi drugi. Zahvala avtorici razstave Alini Karlin in vsem, ki ste pokazali, da umetnost ne pozna meja. Dovolite si pobeg v drugačen svet. Dovolite si pobeg v morje, v širino, ki nam jo daje izjemno slikarsko ustvarjanje gospoda Cirka.